Pozdravljeni na oratorijskih novicah. Z vami sva Matija in Gašpar. Nadaljujmo s vremenom. Danes je delno oblačno. Zjutraj je deževalo. Po noči pričakujemo veliko sonca. Anđeja, hvala za to odlično napoved. Zdaj pa si poglejmo še prispevke o legendi zrakovnika. Tukaj imamo novico, ki je tako sveža, da še nič ne vemo o njej. Pojmo pogledat. Živjo, ti kaj veš? Nič ne vem. Gremo naprej. Živjo, a ti kaj veš o novi novici? Ne, jaz berem knjigo. Ok, ker novica je res sveža. A ti veš kaj o novi novici na rakovniku? Tukaj piše, da je John rojstni dan. Sam res, pojmo nekaj pripraviti zanga.